Dobrodošli, gledalke in gledalci, v oddaji Gostilna pri Francet. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Svima ista. Sudbina
sudbina svima suđena, nekom crna, nekom bijela, nekom prokleta. Jedan izvor, a dvije rijeke, jedna mutna, druga bistra. Oj živote, oj sudbino, zašto nisi svima ista? Jedan izvor, a dvije rijeke, jedna mutna, druga bistra. Oj živote, oj sudbino, zašto nisi svima ista? Sudbina je sudbina, svima suđena, nekom crna, nekom bijela, nekom prokleta. Sudbina je sudbina, svima suđena, nekom crna, nekom bijela, nekom prokleta. Spremljate oddajo Gostilna per Francet. Dragi prijatelji, v Gostilni per Francet pa seveda ne moramo drugač narediti dobre solate kot z dobrim bučnim oljem. Zato smo Denisa povabili, da predstavi svojo domačo kmetijo, kmetijo Kapušin, ki je seveda v teh krajih poznana po tem, da je iz leta v leto večja. Ne vem, ali imajo vedno več zemlje, ali vedno več sadijo, ali vedno več sejo, oziroma odkupujejo buč. Ampak Denis, dobrodošel v Gostilni per Francet. Bučno olje je, čeprav bi ga najprej morda dali kakšno prekmurje, ne? Ampak je belokranjska zgodba? Ja, tako je s tem. V prekmurju so veliko sadili buče, pridelovali bučna semena, bučno olje, potem smo pa rekli, zakaj pa ne bi to poskušali še v Beli krajini. Posodili smo buče, buče so uspevale, zemlja je rodovitna, tako da bomo s tem kar nadaljevali. Odlično. Eden prvih, ki je to poskusil, ali že imate? Smo eni izmed prvih, če ne kar prvi. Ja? Če ne kar prvi. Ja. Sam po profesiji v tej smeri ali samo iščeš način, kako preživeti v Beli krajini in si zagotoviti prihodnost? Po profesiji sem čisto nekaj drugega. To smo začeli čisto ljubiteljsko, vedoželjno in se nekako prijelo in s tem nadaljujemo. To je tako, kot na Gorenjskem pravijo, da vsakem bustastem kmetu rata krompir. Ne? Zato, ker bi težko govorili o butastih belokrancih, ampak ratajo pa buče, ne? Večje kot prekmurju? Premer je isti, kvaliteta je ista. Sama pridelava je takšna, da se nič ne meša zraven sončničnega olja, da je 100% pridelano iz samih buč oziroma semen, tako da olje je kvalitetno. Denis, ni enostavno narediti dobrega bučnega olja. Tu treba je paziti, kako buče rastajo, ves čas jih je treba negovati skoraj tako kovinsko trto. Ja, zdaj sama pridelava buč je takšna, da se buče poseje, potem ko zrastejo, se jih s kombanjem pobere. To je prav namenski kombajn za to. Kombajn loči semena od mesnatega dela buč. Potem se ta semena operejo, posušijo. Najboljše je, če se posušijo na soncu, se pravi naravno. Tega pa v Beli krajini je kar nekaj, ne? Tega je kar nekaj, če nam pa vreme tega ne dopušča, potem pa posušimo semena v sušilnici. Tako. Ta posušena semena potem zmeljamo. Zmleta masa zgleda kot zmleti oreščki. Potem se da to v gnetilnik, kamor dodamo nekaj vode, da rata homogena masa.
Potem to maso damo v pražilnik, pražimo toliko časa, dokler se ne začne izločati olje. Potem je ta masa pripravljena za prešanje. To maso sprešamo in dobimo naš končni produkt, bučno olje. Odlično. Je tukaj tudi hladno stiskano, ne vem kakšno še? Tudi obstaja hladno stiskano bučno olje, ampak mi se ukvarjamo s toplim stiskanjem, to je tradicionalen slovenski način. Za od 3 kil semen dobimo liter olja. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Buče ponujajo pravzaprav veliko večji sortiman. Kam boste gledali naprej? Boste pražili, boste jih dodajali, bo še kakšna pekarna doma nastala? Mislim, da bo naše poslanstvo kar ostalo pri tem, se pravi pri stiskanjem bučnih semen in pridelavo bučnega olja. Buče tudi pražimo. Mogoče kasneje kakšne bučne čokolade, ali pa kaj podobnega. Ne? Kake sladice. Sladice, ja. Ja. Tukaj noter so buče menda zelo dobro došle. Ja, recimo vaniljo sladolet z bučnim oljem je prav tako fajn. Odlično. Se pravi, naslednje leto pridemo na sladolet. Dogovoreno. No, glej, nek malo na misli, ne? Sami ljubitelji sladoleda smo, zakaj ne bi jedli sladolet z bučnim oljem. Ja. Ali je bučno olje lahko tudi zdravilno za tiste, ki imajo težave s kako prebavo, tako zjutraj, veš, Primorci prisegajo na oljčno olje, ne? Eno žličko zjutraj pa si dober, ne? Zdaj ne bom govoril, da bo bučno olje ozdravilo, ne vem, kakšne bolezni, raka in podobno, ampak vsekakor vsebuje hranilne snovi, ki blagodejno vplivajo na telo in ozdravi tudi marsikatero bolezen. Ja. Se pravi, zakaj pa ne bi eno žličko bučnega olja zjutraj
če že moraš iti tešč v službo, če nimaš drugega časa, pa saj žličko bučnega olja, pa potem, ke do novega mesta, ko v službo prideš, da nimo, ne, se dobro počutiš, ti ne škoduje, skrbi za dobro stanje mikroflore v črevesju in še kaj drugega. Tako, pa je, da dobro vpliva tudi na prostato, ja. Fantje, snemavci, ste slišali, ne, na prostato dobro vpliva, to se morate zapomniti. Dobro, drage gledalke in gledalci, če želite dobro bučno olje, spotoma, ko boste že prišli v Belo krajino, nikakor ne smete pozabiti na primek kapušin. Se res, da je vsak ta drugi kapušin, ne? Ampak ena od teh je tudi kmetija kapušinovih, ki imajo odlično domačo bučno olje. Tudi bučna semena boste lahko odnesli domov, pa še kaj drugega si boste lahko privoščili. Hkrati pa vam bodo z veseljem predstavili še kraj, odkudar prihajajo in vas popeljali kam, kjer boste uživali enostavno cel dan ob dobrotah. Kaj pa sicer najraje doma pripravljate, poleg tega, da bučno olje uporabljate? Zdaj, poleg bučnega olja pridelujemo tudi ajdovo moko, ker za buče je potrebno delati kolobarje, se pravi vsako drugo leto posadimo ajdo in pridelamo ajdovo moko. Ne? Si zapojete ajda na polju in potem delate žgance lepo. Žgance s čim? Z ocvirki. Z ocvirki? S črnino? S črnino, ja, s črnino. Slišati je bilo, zato vprašam, ne vem, se to res dogaja. Črnino posebej zalijemo potem žgance. Posebej, ja. Potem posebej. Enkrat, eno urco potem, ne? Da se ne meša preveč. Ja. Škoda bi bilo črnino porabiti za kakšne žgance. Dobro. Denis, jaz si seveda želim, da bi kar največkrat obiskali naše obiskovalke in obiskovalci, tudi vašo domačijo, in da bi se kmalo spet videli, morda, da prideš že v Ljubljano s kakim velikim kamiončkom, rečeš, glej, letošnja letina pa je taka, da smo morali kar prepeljati v Ljubljano tole zgodbo. Tako da vse dobro celotni družini, ki se ukvarja z bučami, pa jaz upam, da nas kmalo obiščete tudi na naših spletnih straneh in opozorite, da se da tudi vas na spletni strani, na Facebooku morda že zdaj dobiti, da bodo pozorni gledalke in gledalci tudi na to. Ja, imamo tudi svojo spletno stran, lahko nas dobijo na spletni strani, ampak ta spletna stran je druga, ni točno za bučno olje, tega ne bi zdaj pač povedal. Ne? Pravim, ko bo, ne? Da, ko bo. Ko bo, pa nas boste na to upozorili, mi bomo pa povedali našim gledalkam in gledalcem. Denis, kakšno glasbo imaš rad? Poslušam večinoma rock glasbo, pa tudi domača mi prav pride kdaj. Rockeri, misliš, da radi jajo bučno olje pa semena? Ja, po moje nimajo nič proti. Jaz tudi mislim, da ne, ne. Kaj, ja. Se so ljudje tako ko mi, ne? Seveda. Ja, ali po domače, ali po rockersko. Sicer pa od roka do domače glasbe je menda samo slab korak. Eni z drugimi odlično shajamo. Vsi imamo radi ljudi in vsi se imamo za ljubitelje narave, dobre hrane in poštenja. In to je to, tako da gremo na dobro, pošteno partijo naše glasbe. Oglasi. Ti veš, kdo je prvi znanilec pomladi? Ja, vem, vulkanizerstvo Gros, pomladansko akcijo menjave gum. Stare letne gume vas čakajo v hrambi, v akciji so pa tudi nove. www.vulkanizerstvo-gros.com Zasavska cesta 74 Črnuče, 041-955-137. V prostorih na Brezovici opravljamo popravila osebnih dostavnih vozil znamke Mercedes-Benz. Izvajamo celotne vulkanizerske storitve, pranje tovornih in dostavnih vozil, v delih svojih prostorov opravljamo tudi tehnične preglede ter registracijo vseh vozil in nastavitev ter popravilo tahografov. Thank you.
Priča lepih rož Gašperlin iz Suhadol pri Komendi ob glavni cesti Mengeš-Brnik se predstavlja z največjim možnim obsegom za vse ljubitelje vrta in cvetja. Zdi se mi, da pri Gašperlinu rože najlepše cveto. Že ob prihodu vas pozdravijo v cvetličarni in kotičku za aranžiranje ter darilnim programom v vseh letnih časih in za vsako priložnost posebej. Okrasni lonci so stanovanje za cvetje in zelenje. Poskrbite, da bodo tudi pri vas rože stanovale v najlepših loncih in posodah, lahkih, trpežnih, raznolikih barv in sodobnega dizajna. Okrasni lonci Lekuza odlikujejo izjemne lastnosti in prednosti. Nanje prisegajo profesionalci. Vsaka sobna rastlina ima svoje poslanstvo in pomen. Poskrbite, da ga bo v vašem domu čim prej opravljala ali pa bo lepo darilo tistemu, ki ga imate radi. Tudi balkonsko cvetje vas že čaka v prvem cvetenju in vaš dom bo lahko cvetel že čez nekaj dni. Za vsak okus, v tisočerih barvah in kombinacijah, strokovno svetovanje o kombiniranju rož in dodatkov v koritih, ob tem pomembnem opravilu pa prevzamemo tudi za saditev vaših korit. Korita epoke z vodno rezervo za balkone so edina prava korita, kjer se bodo vaše rože dobro počutile in ne bodo imele težav z vlago tudi ob največji vročini ali dežju. Ob takih koritih si brez skrbi iz naše ponudbe izberete cvetoče lepotice, ki so zahtevne tudi glede vlage. V hiši lepih rož nismo pozabili na vaš vrt. Zunanje rastline, okrasne grmovnice, sadne rastline, fige violeta, tudi za Gorenjsko, prilagojene na slovensko klimo in pripravljene na sezono, čakajo na vas. Poskrbite torej za cvetoči zgled vašega doma, naj bo vaš okrasni vrt vabljiv kot še nikoli. Tako vabljiv, da si boste zaželeli vrtnega piknika z družino in najboljšimi prijatelji ter dobrote pečene v Kamado grilu, ki ga imamo na zalogi že sedaj. Največ za ljubitelje dobrega žara. Hiša lepih rož Gašperlin iz Suhadol pri Komendi ob glavni cesti Mengeš-Brnik. Vaš prijatelj in partner za rože in vrt. Naj cveti! Za 1. maj spet v Tuštan. Z glasbo nas bodo počakali Modrijani in ansambel Saša Avsenika, Alenka Kolman z otroškim programom in Pujso Pepo, Godbo Moravče in tradicionalno srečanje oldtimerjev. Tuštan pri Moravčah od 11:30 do pozne noči. Zabavaj se tudi ti. 1. maj gremo v Tuštan, saj tam nam bo kot vsako leto lušta. Ljubav ne možeš skriti.
se sjeća na lijepe dane, šetnje kraj rijeke, dok srce ne stane. Svoju sam sreću tebi poklonila, ostala tuga, nisam ni slutila. Da ćeš otići, odnijeti zvijezde sad mojim spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Draga družba, brez Tugomira bi bilo včasih mal tužno, ne? Dolgčas bi bilo, ne? Dolgčas bi bilo. Ja. Ampak v redu je, ne? S tabo je bolj veselo, ja, ker prepletaš v venčke po dolgom in počes vso glasbo, tako slovensko kot nekaj dalmatinskega. Tako, staro jugo, starogradsko, starogradsko, skratka, nimaš meje. Ma ni, veš, glasba je lepa, ne? Veliko je dobrega v glasbi. Daj, pa sej v bistvu je prav, ne? Ko si enkrat v življenju doma naredi studio, zase in za druge, ja, je potem prav, da ga zase uporabiš maksimalno in ja, se v bistvu igraš. To je igranje, to je, ja, igračkanje. Ja, pa še umakni se, veš, če te kdo preveč nadleguje, pa greš v studio, ne? Pa imaš svoj mer. Ne, sej lahko sva konkretna, če bi se ji rad zahvalil. Ne, bi. Ne, vrače. Ker po mojem bo si lahko še kuhna predstavil pa v studio. Ja, lahko bi zabredil težave. Ja, ne. Ker ostanemo pri tem. Boljš tako. Ja. Tukaj reci mi, skupina Objem v zadnjem času nastopa veliko ali snema veliko? Če se več? Lej, vse, nastopamo, snemamo leta in leta, odkar ja, zase vemo. Dolga leta ste bili ja, paradni bend za maturantske plese, kako je zdaj? Ja, ste... tako, pa plesni bend smo bili tam ene 10 let na Otočcu ja, za plesavce, no zdaj tisto mečkem zamrlo, tako da smo bolj šli. Ampak vi ste še vedno isti, tako da tisti, ki so vas pozabili, čas, da se spomnijo, ne? Pa ja, lahko, no, kar ne pridijo za nam, recimo, ne? Ja. Ali pa če imajo kakšno poroko ali pa Abrahamčka, z veseljem, se kar poporočamo. Ja. Ja, niste se postarali, da tega ne bi več znali. Ne, mi smo se pomladili. Ne? Ja, pa še vedno, vsaj po srcu. Pa še vedno velja tudi za mlajšo generacijo, še vedno najdete repertoar in večne uspešnice. Povej mi samo še tole, doma recimo, ko snemaš, se ti zdi, da je na Dolenjskem dovolj zanimanja za to vrstno glasbo, ki jo tudi sami izvajate v večini? Ma, lej, težko je srečen, ker mi igramo v celi Sloveniji, ne? Ja. Mogoče na Dolenjskem zdaj mečkem več tale Fred Tonarca, aktualna, tako da zdaj ne vem, ne? Težko debatiramo. Zadnje čase smo bili ogromno predelav na Fred Tonarca zabavnih melodij. Ti, ki bi vse živo znal, ne, ti bi lahko v bistvu iz narodno zabavne glasbe vlekel ideje in jih predelal zabavno. Ja, zdaj si dal idejo, ne, glede, da so narodnjaki že se vse zabavne hite predelali ja, narodno, dajmo zdaj mi kakšne narodne v zabavno predelavati. Glej, zakaj lej, pa... To je dobra ideja. Poznaš plesne ritme, točno ne, veš, kaj je zahteva plesavca, standardnega plesavca, in zakaj pa ne, konc konca vse za to delamo glasbo, da gre med ljudi. Ja, nič, če bo to na uspeh, kar si je rekel, ja, bo, dobiš za pijačo, ali bo premal. Bo treba kaj več, ne? V redu je. Za glasbo vse, tudi če nič ne zaslužimo. Ja. Vse veš, še ja, tiske zaslužimo, noter zmečemo, ja, ne? Tako. Ja, in tako je prav. Prav, skupina Objem tudi na spletnih stranih še vedno? Vse še vedno. Spletna stran, Facebook, vse je laufa. Vsa moderna socialna mreža. Radi se objemamo, don smo bili sicer zagrljaj, ne, ker je bilo ja, to malo južnjačko, ne, ampak nič hudga. Nič hudga, vse to isto. Ne. To tukaj v obkolpo paše. Ne, to evo, tako je, tle je to doma, ne, kukarkoli obrneš. Dobro, skupina Objem za vas, gledalke in gledalci, v Gostilni pri Francet, po dolgem in počes v venčkih, po domače in drugače. Spremljate oddajo Gostilna pri Francet.
da će joj prsten doneti. Obećo je da će doći i da će joj prsten doneti. Zaboravit moram svoju dragu.
Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Pri stari zidanci, ta med vinogradi, premnogo se spominov mi na ditka prebudi. In posušen vodnjak še zraven nje stoji, za stinami iz kamna vino se kladi. Pod strihom slamnato še ptice gnizdijo, stoletni prajdi sonce se igra s preteklostjo. Tu dedek moj je pil, se s fanti veselil, kozačkov mnogo je prijateljem nalil. Čeprav je zraven nji že nova zidanca, pa vidno moj korak nek stari zapelja. Se včasih mi zazdi, da dedek tam sedi, ko v trtah ob večerih se veter hladi. Strihom slamnato še ptice gnizdijo, stoletni prajdi sonce se igra s preteklostjo. Tu dedek moj je pil, se s fanti veselil, kozačkov mnogo je prijateljem nalil. Čeprav je zraven nji že nova zidanca, pa vidno moj korak nek stari zapelja. Se včasih mi zazdi, da dedek tam sedi, ko v trtah ob večerih se veter hladi. Včasih mi zazdi, da dedek tam sedi, ko v trtah ob večerih se veter hladi. Oglasi. Za 1. maj spet v Tuštan. Z glasbo nas bodo počakali Modrijani in ansambel Saša Avsenika, Alenka Kolman z otroškim programom in Pulso Pepo, Godbo Moravče in tradicionalno srečanje oldtimerjev. Tuštan pri Moravčah od 10:30 do pozne noči. Zabavaj se tudi ti. 1. maj gremo v Tuštan, saj tam nam bo kot vsako leto lušta. Črnuški dvor je res pravi dvor. Na enem mestu poskrbijo za dobro počutje in masaže, potem pa še dobro postrežejo z hrano in pijačo v prijetnem ambientu. Doživite pravi dvor. Pokliči restauracija 041 686 361, masažni salon 068 660 241. A ti, veš, kdo je
je prvi znanilec pomladi? Ja vem, vulkanizerstvo Gros, pomladansko akcijo menjave gum. Stare letne gume vas čakajo v hrambi, v akciji so pa tudi nove. www.vulkanizerstvo-gros.com Zasavska cesta 74 Črnuče 041-955-137. V prostorih na Brezovici opravljamo popravila osebnih dostavnih vozil znamke Mercedes-Benz. Izvajamo celotne vulkanizerske storitve, pranje tovornih in dostavnih vozil, v delih svojih prostorov opravljamo tudi tehnične preglede ter registracijo vseh vozil in nastavitev ter popravilo tahografov. Usnjena galanterija, usnjena obutev po meri in narodne noše. Primož Steiner, mojster, ki mu zaupamo obuti in oblečeni v narodno nošo. Z veseljem tudi popravi obutev in poskrbi, da boste modno in udobno obuti v usnjene čevlje ali škornje. Več na www.steiner.com. Pokliči 041-681-277. Prva slovenska štrokljarnica odslej ne samo na Kopcah, ampak tudi v Ljubljani, pod Plečnikovimi arkadami. Preko 30 vrst štrukljev, najljubše jedi na žlico in dobrote za vsak obrok. Več na moji-strukli.si. Komor pa to tega ni, naj na Kopce pohiti. Družinsko podjetje Mizarstvo Cestang. Izdelava lesenih stopnic in stopniščnih ograj. www.stopnicecestang.si 041-453-719 Z zanesljivim korakom do lesenih stopnic. www.stopnicecestang.si Končno tudi pri nas. Išla je velika knjižna uspešnica Zdravje v lastni odgovornosti. Priročnik doktorice medicine Antje Oswald, sedaj tudi v slovenskem jeziku. Informacije in naročila na telefon 041-818-103. Vzemite zdravje v svoje roke. Radosti okusov, ki jih vidite, vonjate in na to okusite. Belokranjska kulinarična pravljica zavita v družinsko tradicijo. Gostišče Kapušin, Krasinec 55 pri Metliki. Tudi za zelo velike družbe, parkirišča za avtobuse in prenočišča za utrujene. Več na www.gostilna-kapusin.si. Pokličite 07-369-9150. Draga ženka, ker vem, da ljubiš domačnost, toploto in dobro hrano, ti bom kupil štedilnik Moravia, steklo keramično ploščo, pod katero lahko kuriš drva, kuhaš kosilo in spečeš najboljši kruh ali pečenko v pečici. Se že veselim, ti si zaslužiš najboljše. Poglej, kako lepi so. Usnjena galanterija, usnjena obutev po meri in narodne noše. Primož Steiner, mojster, ki mu zaupamo obuti in oblečeni v narodno nošo. Z veseljem tudi popravi obutev in poskrbi, da boste modno in udobno obuti v usnjene čevlje ali škornje. Več na www.steiner.com. Pokliči 041-681-277. Za 1. maj spet v Tuštan. Z glasbo nas bodo počakali Modrijani in ansambel Saša Avsenika, Alenka Kolman z otroškim programom in Pulso Pepo, Godbo Moravče in tradicionalno srečanje oldtimerjev. Tuštan pri Moravčah od 11:30 do pozne noči. Zabavaj se tudi ti. 1. maj gremo v Tuštan, saj tam nam bo kot vsako leto luštan. Večer zbrana družba, kje bili ste do sedaj, spet veselo bo nocoj, spet postavljal se bom naj, liter na mizo, muziko na glas, čakam še njo, da pride na vas, na vas, na moj prelepi kras, kjer je rujna kapljica doma, pršut na mizi že diši, vino pa teče, kar hlapi. Na zdravje, prijatelji, na zdravje za vse dobre ljudi. Tu je naš domači kraj, tu je teran in tu je raj. Ne spimo enega na X, spominam na debi.
Miša i Jože, naj rastegnem ih, naj pesem spremlja vino in smeh. Že vstaja, domov se ne mudi, že zadnji vlak odhaja, a to nas ne skrbi. Vitr na mizo, muziko na glas, nič več ne čakam, priznal sem poraz. Sedi se k meni in ali si še kozarček ali tri, nocoj pozabi na skrbi, zaupaj mi. Na zdravje, prijatelji, na zdravje za vse dobre ljudi. Domači kraj, tu je teran in tu je raj. Le spimo enega na ek, spomina mlade dni naj živi. Še Jože, naj raztegne meh, naj pesem spremlja vino in smeh. Na zdravje, prijatelji, na zdravje za vse dobre ljudi. Domači kraj, tu je teran in tu je raj. Le spimo enega na ek, spomina mlade dni naj živi. Še Jože, naj raztegne meh, naj pesem spremlja vino in smeh. Še Jože, naj raztegne meh, naj pesem spremlja vino in smeh. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Draga publika, če se je Zvita Feltna v Belo krajino prikotalila z Primorske, potem res nimamo kaj narediti drugega kot to, da rečemo Zvita Feltna tudi na spletu, če se slučajno ne prikotalijo, jih lahko najdete na Googlu. Točno, sigurno, če vpišete Zvita Feltna v Google, vas bo usmerjeno na našo spletno stran www.zvita-feltna.com. Drugače pa nas seveda dobite tudi na Facebooku, kar je zdaj najbolj popularno, pod imenom glasbena skupina Zvita Feltna. Smo pa tudi na Instagramu. A bežno? Seveda, evo, tam tudi objavimo občasno kakšno slikco, tako da vsi, ki bi se radi še kaj družili z nami tudi prek spleta, virtualno, ne nas kar sledijo oziroma dodajo. Daj mi povej, ta Instagram, to je Turčija, a kaj je to? Tisto je Instagram. To je Instagram, to je pa drugo. Aha, ja. To je uno, daš sliko, dobiš sliko. Ne, tisto je pa Snapchat. Evo, tega pa še nimamo, ampak lih zadnjič je na Žan rekel, glej, vsi to pomembni bendi imajo Snapchat, mi pa ga nimamo, kaj je zdaj to? Ne? Veš, kaj je Žan tudi rekel, ne? Ne, mi dva skupaj sva rekla, ne? No, ampak naš Žan, ne? Ja. Da bi ta skladba, ki ste jo ravno kar odigrali, mogla nemško zveneti, pa bi bili zvezde na Koroškem. Ja, za začetek. Tirolska, ne? Tirolska. Ja, sam bi mogli si tudi kakšne narodne noše, ne? Ne, ne rabiš, ja sedi tam za Folks TV, bi šli na Holcer. Bi šlo skozi, ne? Jodl, ja, odlično. Ja, drugače v vseh jezikih prepevate in igrate? Ja, drugače, mi glede na to, da smo Primorci, seveda prepevamo tudi italijansko, logično, ja. Ker nastopamo tudi v zamejstvu. Drugače pa ja, igramo slovenske, hrvaške, angleške, španske, špansko je zdaj ful moderno, res? Naprimer, za mladino. Ja. Pol ne razumejo, ne? Pol ne razumejo, ampak manj kot razumejo, bolje je, to smo tudi opazili. Ja? Ja? Ja. Se lahko še kakšno besedo zmisliš, ki spolj ja, ne vajo, če je. Če ste gledali, naprimer, Emo, ja? Zdaj pred kratkim, ja? Pol komadov verjetno niste razumeli in lih tisti so šli naprej. Glej, se tudi nam ni razumljivo, zakaj so šli naprej. Ja, ne? Se je to, ne? Glej, ampak točno. Se tudi ti ne vemo, če znaš pihati v trobento, pa bomo preživeli zdaj. Ja, zdaj, dejte se malo bolj tja nazaj, ker zdaj trobenta bo pa fejst na glas. Ja, ja. Vredo. Na tako. Glas v Belokranjski vas Zvita Feltna. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu.
čakam te na ulici. Sam ne vem, če boš prišla, morda že iščeš drugega. Srce si mi unela, a tebe ni in ni. Še sonce bo ustalo, ker zmedena si ti. Še malo bom počakal na tvoj prelep obraz, na tvoje dolge noge in na vitek pas. Čeprav si me ujela na rdeče ustnice, kar pogumno sama, pozvoni mi dekle. Daj pozvoni mi, pozvoni mi, Katrina. Želim si, da že danes bi prišla. Ljubezen moja je tako pamljiva, odprimi vrata svojega srca. Daj pozvoni mi, pozvoni mi, Katrina. Ne laži mi, da časa zameni. Za vedno mojem srcu boš še dina. Poišči me, ljubezen najgori. Zakaj si govorila, da pravi sem za ti? Ukradla si mi solze, prevarala si me. Še malo bom počakal na tvoj prelep obraz, na tvoje dolge noge in na viter pas. Čeprav si me ujela na rdeče usnice, kar pogumno sama, pozvoni mi dekle. Daj pozvoni mi, pozvoni mi, Katrina. Želim si, da že danes bi prišla. Ljubezen moja je tako pamljiva, odprimi vrata svojega srca. Daj pozvoni mi, pozvoni mi, Katrina. Ne laži mi, da časa zameni. Zavidno mojem srcu bo še ti. Spremljate oddajo Gostilna per Francet. Ne obsojajte jo, saj kriva ni. Vem, da z njo ni svet bi lepši, lepši bil. Ozira, mimo tebe gre.
gledaš njo, pozabi jo, bolelo bo. Lena ona to nikoli ne izve. Ne obsojajte jo, saj kriva ni. Kriva je ljubezen, ki ne gori. Spremljate oddajo Gostilna pri Francetu. Življenje ubira čudne poti, vsak od nas si sreče želi. Ženska osreči moškega, a za srečo potrebna sta dva. Bila sva mlada in nora takrat, poljubljal sem te po tisočkrat. Obimal in ljubil, osrečeval, najraje bi svoje srce ti dal. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila? Svoje odšla, zdaj otroci veliki služi, po dolgih silitih poklicala me, v meni zbudila si vihar, kontra šla se ne bi nikdar. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila, biti z mano srečna bila, če bi si strana. Jaz sem vesel, da sva se našla. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila? Biti z mano srečna bila, če bi si zmenjala prstana. Iz oddaje Gostilna pri Francetu vam kličemo na svidenje do prihodnič.